Sokolevo ozadju nam seveda igra Danilo Lukan in pa njegovi muzikanti, kvintet, ki seveda izvajajo v večini Avsenikovo glasbo in pa nasploh kvintetovsko glasbo. Andreja sicer uradno ni inštrumentalistka, ne? Sem pa že dosti krat razmišljal, bi kdaj zapela ob citrah, ne? Tanja Zajc-Zupan, vidim, da veliko duetov kuje. Jaz sem zmeri za ideje nove, za sodelovanja. To zame nikoli ni bil problem in rada sodelujem s komarkoli. Dobro, to je bil zgolj namik, ne? Ja. Drugače pa ljudske pevke Pušalc bodo tudi danes nastopale. Si se kdaj preskušala v ljudski glasbi? Ne, čeprav smo z mojo mami pa s celo družino, tako ko smo kam hodili, smo zmeri radi prepevali te narodne oziroma pesme. No. Zadnje čase s svojim dragim in ekipo hodite veliko nastopati tudi v tujino. Kako je v tujini s slovenskim repertoarjem? Odpade. Na žalost, ne? Odpade. Edino, če je kakšna izredna želja. No, sicer je pa res, da smo igrali enkrat v kazinoju, kjer so imeli dalmatinsko hrano, a ne, in tudi dalmatinski večer. In smo tudi zapeli, ne slovenske sicer, ampak smo morali pač hrvaške, hrvaško-dalmatinske pesmi, no. Tako. Se pravi... Zdaj, če pa slovenska glasba tam odpade. Žalost, ne? Na žalost. Ampak ja, ne. Nimamo prave mašinerije, ki bi jo porinjala v Evropo, je pa to domačo glasbo dobro. Zato sem poprašal, ali se potem s tako glasbo pa vseeno tudi predstavite kot zabavni ansambl. Kot praviš, ne v taki obliki, sicer pa nastopate z zasedbo na različnih priložnostih, tudi veselice, ja, rojstni dnevi, okrogle obletnice. Karkoli, prilagodimo se, pač dogovorimo se, kaj želijo in zmeri najdemo rešitev, pravo rešitev za vse nas. No pa sej pri profesionalnih glasbenikih, stoliko glasbene izobrazbe in znanja, pravzaprav to ne bi smel biti problem, ne? In ni problem. Ne, Franci, ni problem. Tako. To tudi sam veš, kaj zdaj? Ampak lej, gledalke in gledalci morda tega niso vedeli, zdaj vedo, da nastopaš tudi z ansamblom, oziroma z zasedbo. Mambo smo drugače. Skupina Mambo in Andreja. Torej, evo, to je to. Draga družba, mi pa gremo sedaj naprej. Spet Danilu Lukanu in njegovim muzikantom. Pa vmes pozdravimo še ljudske pevke Pušalc. Z Andrejo pa vam mahava ob glasbi. Bila sva mlada oba, ko preko mosta sva šla. Ma je dehtil in mak je cvetil, jaz pa od sreče bi vas vedno bil. Se še spominjaš nazaj, daleč je že tisti mar. So leta minula, vsa siva sva že, jaz pa spominjam se še, ko v mraku zdrem vodo, vidim leta daleko. Mladost je za nama, že bliža se noč. Bila sva mlada oba, ko preko mosta sva šla. Zdaj pa trpi, če mi stiskaš roko, vendar je obima lepo. Nazaj, daleč je že tisti maj. So leta minula, vsa siva sva že, jaz pa spominjam se še, ko v mraku zdrem vodo. Sva mlada
mlada oba, ko preko mosta sva šla. Zdaj pa drtiče mi stiskaš roko, vendar je obima lepo. Zdaj pa drtiče mi stiskaš roko, vendar je obima lepo.